Preden se zdaj poglobimo v kompleksna števila, bi vam rad predstavil število i. Tole število i je mečkan bolj bizarno od tistih ostalih števil, recimo, ki jih poznamo, število pi ali pa e. Tole število i imenujemo tudi imaginarna enota. In dajmo si zdaj pogledati, kakšne so lastnosti tega števila i. Število i je definirano kot i na kvadrat je enako minus 1. Čeprav je tole zdaj v nasprotju s celotno logiko, ki smo jo mi do zdaj spoznali, ne, kako je lahko nekaj na kvadrat enako minus 1. Ampak to je število i, ki je takole definirano. Se pravi, i na kvadrat je minus 1. Bomo v prihodnosti videli, zakaj je tako. In dajmo si zdaj pogledati naslednje. Recimo, koliko je i na nič? Rekli smo, da karkoli na nič je vedno 1 in to velja tudi v tem primeru. Se pravi, i na nič je enako 1. I na 1 tudi sledi tisti definiciji, da karkoli na 1 je kar potem tale osnova. Ne? Se pravi, i na 1 je enako i. Zdaj pridemo pa do tega le i na kvadrata. Ne? Se pravi, i na kvadrat je po definiciji enak minus 1. In bomo videli, da se tukaj začne pojavljati en vzorec. Dajmo zdaj pogledati i na 3. Se pravi, i na 3 bi lahko zapisali kot i na kvadrat krat i. A ne? Vemo, da i na kvadrat je enako minus 1, i je pa enak i. Se pravi, imamo minus i. A ne vidimo, 1 i minus 1 minus i. Dajmo zdaj pogledati i na 4. Se pravi, i na 4 lahko mi zapišemo kot i na 3 krat i. In vemo, da i na 3, ne, smo zapisali enak minus i. Pa tale i. Ne. In če zdaj tole zapišem čist takole razčlenjeno, ne, imamo minus 1 krat i krat i. In vemo, da i krat i, ne, je i na kvadrat in tole je po definiciji enako minus 1. Se pravi, minus 1 krat minus 1 je enako 1. Se pravi, i na 4 je enak 1. Poglejmo si zdaj i na 5. Se pravi, i na 5 je enak i na 4 krat i. In zelo uporabno si je zapomniti tole i na 4 je enako 1, ne? Ker potem lahko vedno poiščemo i na 4 in vemo, da je i na 4 enak 1 krat i bo vedno enako i. In vidimo, da se ta vzorec se nadaljuje. Ne? Se pravi, če zdaj mi vzamemo i na 6, bomo kaj rekli? Rekli bomo, da je to i na 5 krat i. Vemo, da i na 5 je enak i krat i, a ne? Tole je pa i krat i, imamo i na kvadrat. To je pa enako minus 1. A ne? Vidimo spet v tem zaporedju, številu i, a ne, sledi minus 1. In zdaj bi mogel i na 7 biti minus i in poglejmo, če je to res. Se pravi, imamo i na 7, kaj je to? To je i na 6 krat i. In res, ne, i na 6 smo videli, da je minus 1 krat i, to je enako minus i. Tako da dajmo si zapomniti, število i je po definiciji i na kvadrat je enako minus 1. Ne? Se pravi, tole je definicija te naše imaginarne enote. Zaenkrat se, dajmo se ne spuščati v
še v to, kaj je tole število i sploh je. To bomo videli malo kasneje, ampak dajmo si zdaj zapomniti, kako se računa s temle številom i. No, v naslednjem videu si bomo pa pogledali, kako ugotovimo vrednost tega i-ja, če je na neko poljubno eksponento, ne vem, 2000 recimo.